Ja, Viki, Hrvoj je že naredil načrt, vse nam je že jasno in mislim, da se celo že dogaja. Res? Ja. Že? Aha. A malo pokličeva? Ja. Vprašava, ja. Ne? Hrvoj je, živjo. Ja, živjo, Saša. Ja, kako? Zaprašeno, umazano in prešvicano, ja. Poglej, vse smo podrli. Kaj? Vse je podrto, tako da upam, da je ne bo kap zadeljeno, ko pride. Okej, okay, ja, ja. Ti, prav, da lahko prideva pogledati, še zadnjič. Okej. Okay. A greva? Ja, mame, strah, ampak pejva. Mene tudi, ampak ljubo doma. Pejva. Evo, Viki, to je to. Ja. Oh. Kar naprej, kar naprej. Viki, kaj? Ja, čist drugače je zdaj. Ste je bilo kje ste, fantje, malo se pokažite, da jih vidimo. Ja, nač, Viki, ja. Zdajle zadnjič vid sobo, ne? Ja. Tako kot je. Zdajle gre ekipa Ljubo doma na delo. Uh-huh. Ti se pa lahko posloviš. Ja. Nač, tvojih spominov, ja. A kar greva, ne? Grafiti ja. Bolj, tučni stran, tora, to smo dogovorjeni, da ne bo problema, ne? Adio, ajde, čau, čau. Adio, Hrvoj, živjo. Čau. To se pravi, imamo stene zrušene, zdaj pač pridete na vrsto vi. In če smo prej stene rušili, jih je zdaj potrebno po načrtu znova postaviti. O, živjo, Marko. Ja, živjo. Živjo. Poglej, tukaj imamo še eno malinko za narez. Ja. En drat za spuščen strop. Ja, za luč. Vgradne halogene luči pridejo. Tole bomo preštemali približno za 40 cm, da ostane centralna luč. Ja. To je to. Elektrika je na vrsti med prvimi, zato je potrebno dobro domisliti, kje bo tekla. Saj stene že stojijo. Metod, a ste vi zdaj že končali z delom? Dela so tukaj daleč do luka. Okay. Gremo v naslednjo fazo. Jaz bom poklical zdaj Mašo, da pride na meritve, da je pač tako, kot je popolano. Ne? Spuščen strop prostor še dodatno razširi. To je Maša. Ja, zdravo. Maša bo naredila izmere za pohištvo. Pohištvo je že zrisano, poslano, vse načrte imaš. Predlagam, da zdaj naredimo meritve. Bom jaz naredila tukaj. Izmero. Ja. Mi boš mečko pomagal. Ja, seveda. Pri vgradnih omarah je zelo pomembno, da so meritve zares natančne. Spuščen strop je skoraj gotov. Maša in Hrvoje pa še zadnjič preverjata načrte in izmere. No, danes sem šla pa še mečkrno pogledat Viki. Namreč dela v njeni sobici napredujejo, kot vidite, ampak ona tega nič ne vidi in tokrat sem jo prišla mečkrno pobarat o barvah in podobnih rečeh. Živjo, Viki. No, glej, vedno, ko te vidim, si bolj v črnem oblečena. Kaj ja. To pomeni? Da ne maraš barvo, ali kaj? Ne, imam rada barvo, ampak imam pa rada črno. Aha, kaj pa v sobi? Sobo, ne? Ja, sobo... Sobe ne moš imeti črne, ne? Ne, to ne, ampak ne, bi rada imela malo bolj umerjene stene, pa vse, kar sem zdaj imela skozi te grafite, pa fulenih stvari, pa imela slikte, pa ne vem kva vse. Tako da bi imela zdaj malo bolj umereno zadevo. A, pa ne to barvo. Obraščaš, ali kaj? Ja, po moje. Bi se rada malo zresna, ali kaj? Ja, bi mi že čas. Aha, okej. Okay. No, seveda si verjetno želiš, da te tvoje pripombe in namige upoštevamo, ne? Ja, upam, no, da bi bilo fajn. Ker tu bi pa res rada, no. Bomo da bi videli. Bilo malo bolj tako. Mare, tukaj je zdaj načrt spuščenega stropa. Ja. 2, 4, 6, 8 vgradnih ključi. Tukaj so mere, ne? Se pravi 104, 75, tako. Ja. Prosim, preveri samo z detektorjem kovin, da ne pridemo točno na, aha, na kovinski profil. Na kovinska konstrukcija. No, dajmo premeriti. Ok. Luči na stropu bodo pridihnile rdeči barvi, ki bo za Viki popolno presenečenje še dodaten sijaj.
mislim, da jutri pride že pohištvo, tako da bo v kratkem imela tretje. To je pa tako hitro, ja, da ne moram verjeti. Ja, ekipa moram reči, da... A veš kaj, oprosti, ne, če jaz sama delam brez ljubo doma, to traja pa 100 let, ne? Sama, zato imamo pač usposobljene mojstre, mi zaradi tega, da gre hitro, brez napak in da je to en leti narejeno. Komaj čakam. Halo, fanti, inšpekcija. Malca. Nič malca, dokler ne bo fertik, ni malce. Poglejte, Saša je prišla, da vidimo. Saša! Juhu! No? Čak, zdaj bom mi žala. Ja, ampak, da veš, to ni tvoje presenečenje, to je presenečenje od Viki. Ja, sej vem, no, ampak vse no. No, daj, poglej. Tri, trm, trm. Rdeče. Rdeče, ja. Kakšna lukna. A tle je bila peč, ne? Peč, zdaj bo tukaj garderobna soba. Joj, čakaj malo, a veš, kaj sej... Kaj ti ni jasno, no, ne, če ne bi vedla, da je to stanovanje, ne bi verjela, da je to isti prostor. Prej je bilo oskopa dolgo, zdaj pa kar naenkrat. Ja. Čakaj, tam bo garderobna soba. Tukaj bo garderobna soba. Se pravi, nobene omare ne bo imela več. Nobene omare, samo soba bo razdeljena na dva dela. Bivalni prostor, pa spalni prostor. Ja, krvo je. Ne bi... Res ne, verjela, da se da v bistvu na tako, no, ne enostaven način, ampak s tako mnohnimi posegi. To moraš fante vprašati, ni bilo tako, tako preprosto, ne? Ja. Sej vem, da ni moja soba, ampak kako bi čakal? Ja, ne, gremo. Ej, fantje, zijak, no? Daj, čau. Ne, neki not pusti spred. Ej, ne bo. Čivjo! Ti Renato? Poj. Pa, Ljubo to. Ljubo pa ni doma. Takšen je bil parket pred obnovo. Roman pa Sandi, mojstra za parket. Poglej, Roman, tukaj imamo parket star 600 let. Položen ribjo kost, malo je uničen. Kaj predlagaš, kaj naredimo z njim? Ponovat ljudi bi ven metal to, ne sem, to je škoda, ker ta parket ima zgodbo. Absolutno se strinjam. In to zgodbo treba pelati naprej. Treba ga malo sanirati tam pri vogalih, ja, pokrpati zadeve. Kaj, ga bomo krtačili, pa potem spolirali, naoljili in to je to. Kaj predlagaš? Hm? Ja, zbrusilo se ga bo stračno mašino, ta prvo. Okay. Da odstranimo staro zaščito, okay. Da pridemo do surovega lesa. Kitel ga ne bi nič, okay. Ker je spodje na deska. Poglej, tole, da so te špranje in da to pač malo škriplje, to je v bistvu čar tega starega parketa in to absolutno. Ne ostane. To se sploh na brevnjaci. Ja, Kitel se ne bi nič, ker to bi, kit bi tak potem s časoma ja, bi to ven vrne. Kako hitro se lahko takšen parket sanira? Ja, zdaj, glede na to, da bo parket oljen in je taka kvadratura, je to lahko v enem dnevu končano. Ne? Predlagam za vse tiste, kateri imate takšne parketote tukaj, da ga ne mečete stran. To je krasen parket, star parket in se to da krasno adaptirati. V končni fazi bo tudi videli, kako bo to izgledalo, ko bo narejeno. Ja. Novo znanje, nove tehnologije, pa tudi star parket izgleda kot nov. Vendar, kot pravi Hrvoje, parket svojo stoletno zgodbo. Parket ni lakiran, temveč oljen. Zato parket izgleda veliko bolj naravno. No in ker so bile izmere narejene zelo natančno, pri montaži mizarskih del ni bilo večjih napak. No, sicer pa se mizarji, če so strokovni, znajdejo v vseh okoliščinah, tudi če se kdaj kaj zaplete. In tako soba počasi dobiva svojo končno podobo. Še malo.